Dame in gospodje, reporter Milan, sem danes na poti, danes se mi mudi na sledi še ene resnice, namreč kot prav gotovo veste, sploh če ste šofer, bomo poslej prav mi, torej šoferji, imeli kot dokazilo, da je naše vozilo tehnično brezhibno na našem steklu v avtomobilu prilepljeno nalepko in to je bojda razburilo enega izmed občanov, enega izmed šoferjev, ki bojda prav v tem trenutku dela neke scene oziroma se zelo razburja pred eno izmed teh baz in zdaj sem na poti tja, že vidim, tam je res velika gneča in zdaj pravkar tečem proti temu gospodu, ki se tukaj razburja. Dobar dan. Halo, gospod, dobar dan, z radia smo tukaj, kako vam je ime? Kaj si ti, policaj? Ne, nisem policaj, mi smo z radia, da seveda povemo tudi ostalim poslušalcem, kaj se dogaja. Kaj vas je tako razburilo? Kaj me je razburilo? Vse še preživim, vsaki dan v trgovini vse draže, bencin gre gor pa dol, tako da so to neke delnice, zavarovanje se skozi draži, samo zdaj da mi bojo po avto polimali, pa zato mogo 4 ure dati, to pa ni šans. Jaz sem enega zaklav, jaz vam povem res, zraven mene stojite, da te priča, pa grem v Rogozol na Dob, kam hočete, samo jaz menga bil, noben se ne avto dotiko. Jaz 3,5 ure ne dam za nalepko. Aha, toliko torej stane nalepka. No, povejte, v bistvu niste poznali tega sistema še prej, oziroma to vas je v bistvu danes presenetilo? Kaj presenetilo? Sva me presenetilo, če se ne ve, kdo pije, kdo plača tu. Tu zdaj čakam, tu sem čakal 3-4 ure, ona mi je tak strahom rekla, nalepko še rajte, gospod, samo vam more en naš gospod gor nalepil, se ne vem kako nalepko, zmislil kakva reklama, ali kaj je tu za tehnično bazo. Vse ga vam kaj popusta, rekla ne 4,000 do plačila, to je samo dimsko zuhe, me se jaz zmešal, kaj ste mi kakvi 4,000. Zavarovanje je vsako leto draži, zdaj pa še to, ma ni šans, ne bodo mi lepili avta. Noče vedeti prometno, noče vedeti nič, zdaj grem brez tablic, brez vsega, pa sem eno policijsko postavil noč zapelo, kaj me briga. Čeprav razumem, vas je razburilo tudi dejstvo, da je problem to, da si tudi te nalepke sami ne smete prilepiti. Sigurno si sam ne smem, najhujše je to, ko mi je ona pokazala, kaj stane 4 ure tudi kos nalepke, ko mi bo celo šajbo zdaj pokvaril, vse že imam zalepljeno, na oni strani imam zaradi jodla, razlav po avtocesti vozim, na vrhu imam za toti avtoradio, ker moraš plačati RTV naročnino v kotlu, pa zdaj toti zmazek, da imam tehnično izpravno. Kaj pa te zdaj policaji delali? Zdaj pa tako še samo zdaljno gledali, če imaš nalepko, pa te stok staviti na rabijo. Jebemo mast. Kaj bomo drugo leto imeli po zadnji šajbi, da imamo zimske gume, ob strani, da imamo zavarovanje podaljšano. Najboljše še, da imamo rotacijske, kdo je pijan, pa kdo ne, prokletna banda. No in kaj boste naredili, oziroma kaj mislite pametno narediti, očitno se temu ne boste mogli izogniti? Čude, ne več provocirate. Izogniti, ker sem enega zažgal, prvo pa vas, ko mi tu mikrofon podnosti. Čude, jaz sem nekam naredil z enega ubil, na mene ne bo po šajbi lepo, niti 4 ure, ne dal niti nič. Prometno menemu vrit noč zatlačil, pa dio, pa table nekomu v gobec, dovolj imam tega. Kaj sem zdaj zarodil, da me tu vsak šopa od zadnjih doma cajt z nekimi nalepkami pa vsem? Kaj te mi zdaj sem jaz budala? Za 4 ure moraš vasati 1 uro. Ja, gospod, razumemo vašo bolečino, prosim, ne se znašati zdaj tukaj nad mano, mi samo želimo resnico približati našim poslušalkam in poslušalcem. Vidite, se je gospod zelo razburil in ne vemo, kako se bo razpletlo. To tukaj vidim, gospod, tam ena gospa tudi prihaja. Pa kakva gospa, kaj me briga, kakve gospe, vi gospodi, nič, ponarejal sem, dajte mi mir. Golfi! A, zdaj prišla še žena, kot kaže. Žena, gospa. Daj, baba, pusti me, baba! Gospa, ste slišali to na radiju, ali kaj? Kako to, da ste prišli? Pa čula se ga! Baba, temo, tak se drži. Zaprlite bojo! Pusti me, dovolj imam tega. Ne, tu menga zaklal, pa še tebe zaklapa. Proti pa skop. Jaz ti plačala, ne! No, ko ste slišali, je tukaj prišlo celo do enega družinskega, v bistvu ne prepira, ampak pravzaprav manjšega delikta. Zdaj prihaja še en gospod tukaj. Dobar dan, kdo ste vi? Dobar dan, jaz sem Krajnc. Gospod, dajte se umiriti tu, zdaj bomo nalepko nalepili, pa prosim vas, ne se primitivno obnašati, tu imamo stranke. Kaj je s tabo? Kak je primitivno? Jurija 280, smo gor lepo, daj več beg, to da avta. Gospod, dajte se umiriti, da ne bo policija posredovala, gospod, dajte se obnašati, če smo vsi odrasli. Mene se jaz zmešal, mene je spušta, se jaz vsega dovolj. Ja, zdaj pa, kot kaže, je res krajni čas, da se jaz umaknem tukaj, kajti problem je očitno eskaliral. To je bila še ena resnica, dame in gospodje. Naslednji sem bil reporter Milan, tokrat življenjski nevarnosti. Do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Ni nam lahko. Pa mi grozi, da mi bo... Pa mi grozi, da mi bo bratstvo pokazal.
Ja, seveda, ja. Gledamo, ne. Ja. Ko me not vpne. Pa mi brazdo pokaže. Reporter Milan vam razkrijem resnico. Vsako jutro od ponedeljka do petka na Radiu City.